Mineva 5 let, odkar je Janez Poklukar, doktor medicine, specialist, internist, prevzel vodenje splošne bolnišnice Jesenice, ki je največja regijska bolnišnica, in v 5 letih mu je uspelo opraviti sanacijo s svojo strokovno ekipo. Sedaj pa odhaja na nov izziv v Univerzitetni klinični center v Ljubljano, mi pa smo ga ujeli še zadnjih nekaj dni na starem delovnem mestu v splošni bolnišnici Jesenice in prisluhnite pogovoru, kaj se je dogajalo vseh njegovih uspešnih 5 let. Lep pozdrav, Janez Poklukar, direktor splošne bolnišnice Jesenice, doktor medicine, specialist, internist. Lepo pozdravljeni. Mineva 5 let, odkar ste prevzeli splošno bolnišnico na Jesenicah. Na kaj ste pravzaprav v teh letih najbolj ponosni? Zagotovo je treba izpostaviti pridobitev uporabnega dovoljenja za tretjino bolnišnice, finančno sanacijo in pa seveda strategijo bolnišnice za obdobje 2018-2025. No, v tem času v vašem direktovanju vam je uspelo upraviti, narediti sanacijo oziroma potegniti splošno bolnišnico Jesenice iz rdečih številk. Res je, v tem obdobju smo finančno, bom rekel, skupaj z vsemi zaposlenimi in ne nazadnje tudi ustanoviteljem, se pravi državo, bolnišnico finančno sanirali in lahko rečemo, da je danes v dobri finančni kondiciji, je pa res in rad bi izkoristil trenutek in se vsem zaposlenim sodelavcem zahvalil, kajti to je bilo možno samo z timskim delom, s skupnim pristopom in zavedanjem, da samo urejen sistem vodi v boljše pogoje in pa boljše rezultate. Če ste se najprej lotili, ko ste začeli sanacijo, glede na to, da ste že dolgoletni zdravnik, internist, dober kardiolog, ste verjetno samo hišo nekako poznali, vendar pa ne iz vodstvenih strani? No, že preden sem postal direktor, sem bil predstavnik internega oddelka in v tej fazi sem se dokaj dobro spoznal z organizacijo, načinom plačila, vodenjem v tem oddelku in dejansko potem v naslednji fazi kot direktor to nadgradil. V nadaljevanju smo delali praktično na vseh področjih. Eno je urejanje delovnih procesov, drugo je seveda vsem nekoliko zategovanja pasu pri stroških materialov in pa storitev. Tretje pa je, kot veste, ves čas poudarjam, da samo zategovanjem pasu ne moreš sanirati bolnišnico in jo peljati v razvoj, temveč tudi z aktivnim delom na prihodkovni strani in večanjem prihodkov. Na pogovor je bil prav gotovo potreben tudi z delodajalci? Pogovor je bil širok, seveda na eni strani, kot sem rekel, so glavni partner oziroma potencial zaposleni, tako da smo tukaj urejali in naredili pomemben korak pri številnih procesih znotraj bolnišnice in jih optimizirali, na ta način tudi skrajševali čakalne vrste. Po drugi strani pa smo pristopili k novelaciji oziroma nadgradnji določenih obstoječih pogodb oziroma k pristopu k novim javnim razpisom, kjer je ponovno ključno vlogo odigrala medicinska stroka in pa stroka zdravstvene nege, ki pripravlja ta večino tehničnih specifikacij in ta je bila pripravljena več kot korektno, tako da je bila vedno široka in odprta konkurenca in na ta način tudi najboljši končni rezultat pri cenah. V vašem času je bil zgrajen tudi prepotreben urgentni center, vendar pa je bilo prej potrebno delovanje urgence naprej, tako da ste se preselili z pomočjo Slovenske vojske v Role 2. To je bilo res tistega, bom rekel, težkega leta 2014, ko smo finančno bili v rdečih številkah in hkrati imeli še gradno urgentnega centra, po drugi strani pa nismo imeli nadomestnih prostorov za izvajanje urgentne službe, tako da smo 9 mesecev urgenco, po mojih podatkih zaenkrat, edina bolnišnica v Evropi izvajali
urgentno službo za Gorenjsko v montažnem objektu Slovenske vojske v bolnišnici Role 2. In to nam je uspelo, tako kot finančna sanacija, samo z celotnim pristopom vseh zaposlenih, z odgovornostjo, s poklicno profesionalnostjo in pa ne nazadnje z velikim občutkom in pa empatijo do pacientov, ki jo imajo jeseniški zdravstveni delavci. No, tukaj zraven bolnišnice deluje tudi na vsake toliko časa, po nekaj mesecev mobilna postaja za mamografijo, tako da ženske lahko prej pridejo na pregled in do svojih rezultatov. Pred dobrim letom smo s pomočjo Onkološkega inštituta tudi na območju naše bolnišnice namestili opremo za izvajanje preventive raka na dojkah, tako da tega Onkološki inštitut svojo ekipo aktivno izvaja in veseli smo, da smo na ta način dopolnili zdravstveno oskrbo Gorenjk in želim si samo, da bo ta projekt še naprej tako uspešen, kot je bil v zadnjem letu. No, nekaj prostorov je bilo tudi adaptiranih v tem času? Ja, prenavljali smo številne in pa vzdrževali infrastrukturne objekte, tako od prenove kuhinje, izgradnje nove sprejemne pisarne, izgradnje nove endoskopirnice, prenove številnih kliničnih oddelkov, tako da ves čas vlagamo v infrastrukturo, kajti na ta način poskušamo zagotoviti ustrezne, današnjemu času primerne pogoje za paciente in pa ne nazadnje za naše zaposlene, kajti samo zadovoljen zaposlen lahko rezultira tudi v zadovoljnem pacientu in težko si predstavljam, da bi bilo lahko drugače. No, ves čas vašega direktovanja pa ste se ukvarjali tudi s pomankanjem kadra, kakor medicinskega kadra, tako tudi zdravnikov, specialistov? Pomankanje kadra ni samo, bom rekel, zdravstvenega kadra, ni samo gorenjski problem, je nacionalni ali pa celo, lahko rečem, evropski problem. In zagotovo je ves čas nek deficit na tem področju, ta trenutek je najbolj pereč na področju zdravstvene nege na kliničnih oddelkih in želim si, da bomo skupaj tudi z ukrepi ministrstva dosegali, da na kliničnih oddelkih bomo imeli dovolj sestri in da bomo lahko poskrbeli za vse zaposlene. Po drugi strani pa tudi določene specializacije strani zdravnikov v regiji niso optimalno pokrite, zato smo ministrstvu in pa zbornici že javili potrebe za naslednje leto in verjamem, da bodo v bodoče razpisane specializacije za radiologijo, za kirurgijo, oftalmologijo, orala specialistiko in urologijo ter še nekatere, ampak to mislim, da so ta trenutek ključne. Je polovica internega oddelka še zaprtega, kar se je gotovo zgodilo tudi zaradi pomankanja kadra? Zaprtega je, bom rekel, večji del kardiološkega odseka. Je pa seveda bil razlog v pomankanju medicinskih sester na kliničnih oddelkih in ta ukrep je bil nujen, če smo hoteli še naprej zagotavljati ustrezno, se pravi kakovostno in pa varno obravnavo, po drugi strani pa tudi zaradi tega, da zaustavimo prekomerno obremenitve in pa izgorevanje zdravstvenega kadra, ki se, bom rekel, preko vseh človeških naporov trudi zagotavljati kljub tej prej omenjeni kadrovski stiski vse zdravstvene storitve za Gorenjce in prišleke na Gorenjsko. In koliko časa bo ta oddelek še zaprt? Želimo si, da čim manj časa, zdaj točno še ne morem odgovoriti na vprašanje. Želimo pa, da tako z dokumentom novih kompetenc v negi, kot tudi z novimi zaposlitvami v zadnjih dveh mesecih do tega pride čim prej. Želimo si pa tudi, da
na sistemskem nivoju naredimo, se pravi na nivoju države, korake, ki bodo pomagali zadržati kader zdravstvene nege na kliničnih oddelkih, kajti ta je ta trenutek znotraj nege najbolj pereč. Kako ste uspeli rešiti ta vročinski val, ki je prav gotovo prizadel tudi vse paciente tukaj po bolnišnici, predvsem pa otroke na pediatričnem oddelku? Vročinski val je seveda prinesel svoje posledice in po segretju sedaj vseh stavb je seveda to obladovanje težko, se je pa že v preteklosti naredil nekaj korakov od montaže split klim do določenih prezračevanj, so pa seveda pomembni tudi ukrepi na nivoju kadra, se pravi nočnega prezračevanja oddelkov. Tisto, kar je pa najpomembnejše, pa to, da smo pripravili dokumentacijo za celovito energetsko sanacijo bolnišnice. Ta bo znašala cirka 6,8 milijona evrov in objavljen je bil junija že razpis za to energetsko sanacijo, tako da v dobrem letu oziroma v slabih dveh bodo praviloma bivanski pogoji z vidika prezračevanje in klimatizacije oziroma zagotavljanje ustreznih klimatskih pogojev bistveno drugače, bistveno boljši in takrat bomo, bom rekel, ta problem praktično v celoti odpravili. Na vaše mesto sedaj prihaja do jeseni Anja Jovanovič Kunstal in potem jeseni bo razpis za novega direktorja. Svet zavoda je na zadnji se imenoval za vršilko dolžnosti strokovno direktorico Anjo Jovanovič Kunstal in verjamem, da bo s tem, ko je seznanjen z vsemi projekti in aktivnostmi v naši bolnišnici, lahko optimalno krmarila barko do novega razpisa, kjer pa upam, da bo svet zavoda imel srečno roko in našel vodijo oziroma direktorja, ki bo še naprej uspešno vodil jeseniško bolnišnico. No, vi odhajate v eno največjih bolnišnic v Sloveniji, v Univerzitetni klinični center, ki prav gotovo potrebuje strokovno roko. S kakšnimi občutki odhajate, ali je to za vas poseben izziv, da ste se odločili za ta velik korak? No, na jesenicah sem zagotovo pridobil pomembne izkušnje in verjamem, da mi bodo te pomagale tudi v Ljubljani. Dejstvo pa je, da je Univerzitetni klinični center glomazen napram jeseniški bolnišnici in zato se zavedam, bom rekel, te širine, tega obsega in izziva ne podcenjujem. Želim vam veliko uspeha, tako kot na jesenicah in prav gotovo odhajate s pokončno glavo. In hvala lepo za vse, kar smo naredili in kar ste naredili tej bolnišnici in bolnikom. Hvala tudi vam in vsem Gorencem, ki so nas zadnjih 5 let podrobno spremljali in verjamem, da bodo, okolikor bodo potrebovali, tudi vnaprej na jesenicah dobili vse potrebne zdravstvene storitve.